Dobar dan, lep pozdrav, pa lepo vsem, ker ste se novinarske konference udeležili. Kar se tiče slovenskega zdravstva, lahko rečemo, da nismo več 5 pred 12, ampak smo že 15 čez 12. Kar pomeni, da je situacija v slovenskem zdravstvu resna, da so ogrožena človeška življenja. In da zato smo na točki, ko se ne moremo več sprenevedati, ko se niti predsednik vlade ne more več skrivati za ministrico za zdravje, ampak v Novi Sloveniji pričakujemo, da se bo sam neposredno vključil v pogajanja z zdravniškim sindikatom, ker to trenutno situacijo je potrebno končati čim prej, ker so ogrožena človeška življenja. Ena zadnje so tudi številni zdravniki opozarjali in pa tudi druga strokovna javnost, da se lahko v prihodnjih dnevih in tednih zaprejo celotni oddelki, celotne porodnišnice zaradi tega, ker enostavno ne bo zdravniškega kadra, ker so omaknjeni soglasja za nadurno delo. To bo pomenilo, da se bodo še dodatno podaljšal čas za postavljanje diagnoz, podaljšal se bo čas za zdravljanje, številni bodo zaradi tega tudi umrli. Skratka, situacija je resna, zato v Novi Sloveniji od predsednika vlade pričakujemo resen angažma. In tukaj ponujamo seveda čist konkreten predlog, kjer bi lahko začeli. In sicer pri pogajanjih je ključna kredibilnost. To je, da tisto, kar obljubimo, tudi storimo in naredimo. In zdravniškemu cehu je bilo že v preteklosti obljubljeno, da zaradi njihovih specifik se bo njihov plačni sistem urejal v posebnem stebru. In vlada je to dolžna omogočiti zdravniškemu sistemu, ker edin na takšen način lahko pridemo do neke zelene veje, kjer bo celoten sistem lahko zadihal, predvsem pa ta njihova medsebojna razmerja, ki se tiče zdravnikov, zdravnikov specialistov in pa tudi medicinskega osebja, lahko na najbolj pravičen način uredijo. In najboljša štartna pozicija za to vrstna pogajanja bi bila, da bi vlada ponudila Fidesu možnost, da se vzpostavi svoj plačni sistem, seveda v okviru iste mase plač. S tem začetkom ne bi ogrozili drugih zahtev, drugih zaposlenih v javnem sektorju, ker če stvari obstanajo v isti masi plač, potem govorimo o tem, da se neki vse kratkoročni stroški za plače ne bodo povečali, bomo pa omogočili, da se pa posamezna razmerja med zaposlenimi boljše, bolj pravično uredijo. Predvsem pa, da se del teh dodatkov prelije tudi v plače, ker eden izmed ekscesov tega sistema je zagotovo tudi te dodatki, o katerih mediji poročate in ki pri nekaterih pripeljajo do zelo visokih plač in koristno bi bilo, da bi pri ureditvi tega sistema seveda del teh dodatkov prelili tudi v plače. Skratka, v Novi Sloveniji se nam zdi, da bi za ta nov začetek, ali če hočemo za prekinitev te v zgodovini najdaljše zdravniške stavke, bil primeren pristop, da se končno zdravstvenemu sistemu omogoči svoj plačni steber, seveda pa v okviru sedanje mase plač. Poleg tega bi radi v Novi Sloveniji odpravili tudi nekaj nelogičnosti in nekaj birokratizmov, ki veljajo v našem zdravstvenem sistemu. To se nam zdi nujno v tem trenutku, zato vas seveda seznanjam, da je Nova Slovenija seveda vložila zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju in sicer popravek 80. člena, s katerim bi želeli zlasti odpraviti dva birokratizma, drugače jih ne morem poimenovati. Prvi je ta, da če naši državljani prinesejo račun od zdravljenja in zdravstvenih posegov iz tujine, jim ZZZS to zdravljenje plača, ne plača pa tega v Sloveniji, to je prva nelogičnost. In druga nelogičnost je ta, da ZZZS slovenske državljane raje pošle na bolniške kot pa na zdravljenje, kar pomeni, da namesto, da bi koristili vse kapacitete, ki jih imamo, vse ambulante, vse zdravstvene storitve, ki so na razpolago v Sloveniji, tudi izven državnega sistema, zaradi tega, da ljudje pridejo čim prej do zdravljenja, se raje te ljudi pošilja na bolniško in seveda to vse stane.
Pa sami veste, da se za bolniške letno namenja preko 700 milijonov evrov, ker je ogromna številka in seveda del tega denarja, ki gre za bolniške, bi bilo mnogo bolj koristno porabiti za samo zdravljenje. Zato je ta 80. člen, spremenjen 80. člen zakona popolnoma preprost. Govori pa, da na področjih, kjer so nedopustno dolge čakalne dobe, lahko državljani koristijo pri katerem koli ponudniku zdravstvenih storitev te storitve v Sloveniji, seveda pa je plačilo v isti višini, kot se za to vrstne storitve plača v državnem sistemu. Torej, ZZZS s tem ni apsolutno v ničemer oškodovan, toliko, kot bi nekemu posameznemu državljanu plačali v državnem sistemu, bi mu plačali tudi sicer, samo s to razliko, da bi ta državljan do zdravljenja, do svojega zdravja prišel precej prej, ker bi bilo pa seveda tudi mnogo bolje za samo zdravstveno blagajno, ker bi s tem tudi manj plačali za same bolniške staleže. In ena zadnje, hitrejša diagnoza in hitrejše zdravljenje je za celoten sistem najboljša rešitev, ki jo lahko imamo. Evo, to so konkretni predlogi Nove Slovenije, s katerimi želimo presekati sedanjo nevarno situacijo in želimo si, da bo razum prevladal na obeh dveh straneh, predvsem pa, kot rečemo od predsednika vlade, pričakujemo, da se sam urgentno v to situacijo vključi in jo poskuši razrešiti.